Panamski dokumenti, ki jih je pripravilo 370 novinarjev iz 87 držav, razkrivajo imena tistih, ki so svoj denar naložili v davčne oaze. Novinarji naj bi proučili okoli 11,5 milijona podatkov o finančnih transakcijah, ki izvirajo med letoma 2010 in 2015. Podatki naj bi prihajali iz odvetniške pisarne Mossack Fonseca iz Paname, ki je ustanovila okoli 200 tisoč offshore podjetij. Med tistimi, ki naj bi skrili denar v davčne oaze, je veliko super bogatašev, športnih zvezd, kriminalcev in tudi politikov. Med njimi naj bi bila tudi Lionel Messi in Vladimir Putin. Slednji naj bi v davčnih oazah skril kar 2 milijardi evrov.